Začelo se je novo šolsko leto. Participativni proračun še teden dni za predloge. Ljudski predsedniški kandidat. Sejmani dan na Telečjem. Mesec medvoške mobilnosti. Gradimo in načrtujemo kanalizacijo. Za varne šolske poti. Teden angleščine v Mednu. 4 srede jesenskih serenad. Kolesar Andrej Žavbi, svetovni prvak. Lepo pozdravljeni v upanju, da vam današnji deževni in nevihtni dan ni povzročal težav. Za skoraj 195.000 učencev pa se je prejšnji teden začelo novo šolsko leto. Prvi šolski dan je za večino osnovnošolcev minil v sproščenem in veselem vzdušju. Šole so se najbolj razveselili prvošolci, ki so jih lepo sprejeli in jim v razredih nadeli rumene rutice. Tudi v Medvodah je z rumenimi rutkami prag šole prestopilo 168 učencev, ki jih čaka zanimivo in znanja polno novo šolsko leto. Letošnje leto pa prinaša tudi nekatere izzive, tako kadrovske kot ekonomske. Tudi o tem smo spregovorili z ravnateljem osnovne šole Preska. Šolski prag je v Sloveniji prvič prestopilo 20.797 prvošolcev, kar je manj kot lani. Tudi v naši občini je v 6 osnovnih šolah in njihovih podružnicah v šolske klopi prvič sedlo 168 učencev. Na prvi šolski dan so jih v šolo pospremili njihovi starši, učiteljice pa so slovesnim programom poskrbele, da si bodo otroci dan zapomnili za vse življenje. Mi smo jih v klopi pospremili v podružnični osnovni šoli Sora in na najvišje ležeči 9-letki v Sloveniji na podružnični osnovni šoli Topol. Tam so v kombiniranem oddelku letos sprejeli 2 prvošolca. Ja, kako ti je prvi šolski dan tukaj v šoli? V redu. Kaj ste počeli? Z Ano sva se igrala domine, pa sva Mijana pomagala pri eni taki žogici, ko se skaka na njej. Kaj si pa ti kaj v šolsko torbico spakiral za danes? Puščico pa zvezke. In kako ti je všeč prvi šolski dan? V redu. Kaj ti je bilo najbolj všeč? Ker smo se igrali s kockami. Kako pa vseeno pri vas poteka pouk? Imate združene razrede? Ja, na podružnici na Topolu poteka pouk v kombiniranih oddelkih. V prvem kombiniranem oddelku so učenci od 1. do 3. razreda, v drugem kombiniranem oddelku učenci 4. in 5. razreda, potem pa je tretji kombiniran oddelek, kjer so učenci 6. in 7. razreda in pa še v 4. oddelku pa učenci 8. in 9. razreda. In kako se to mogoče vidi na uspehu na koncu, ali učenci dobro funkcionirajo med sabo? Znanje učencev je, lahko rečemo, zelo zadovoljivo. Ponavadi pridejo z veseljem povedati, kako uspešni so v srednjih šolah. Je pa mogoče malo več prilagajanja v samem učnem procesu. Učenci postanejo veliko bolj samostojni, več je samostojnega dela. Največ, kar 42 prvošolcev so pozdravili v osnovni šoli Medvode. Enega manj v Pirničah, 33 v osnovni šoli Simona Jenka Smlednik in 30 v osnovni šoli Preska. Tem se bo na višji stopni pridružilo tudi 20 letošnjih prvošolcev iz podružnične osnovne šole Sora. V kombiniranem oddelku podružnične osnovne šole Topol pa so letos, kot že omenjeno, sprejeli 2 prvošolca. Vse je obiskal tudi podžupan Ivo Rep, ki je otrokom zaželel uspešno in doživeti polno 9-letno obdobje šolanja. Nekaj besed pa je učencem namenil tudi ravnatelj, ki pravi, da novo šolsko leto prinaša tudi nekatere izzive. Kaj pričakujete od letošnjega šolskega leta? Slišati je povsod po Sloveniji, da je kar precej kadrovskih težav, da se iščejo učitelji. Kako je pri vas? Tudi mi nismo izjema. Mi smo se v tem počitniškem času, ko so bili učenci doma, ubadali z novim kadrom oziroma s kadrom, ki smo ga želeli zapolniti oziroma nadomestiti. Določen kadrovski bazen je pravzaprav na določenih področjih je popolnoma prazen. Imeli smo to srečo, da tisto, kar smo si zadali, smo do sedaj nekako zapolnili. Nisem pa prepričan, kako bo to v prihodnje. Obeti niso najboljši.
po nekaterih podatkih kar nekaj tisoč učiteljev v Sloveniji primanjkuje. Tudi vpis na strokovne šole je zelo majhen, tako da me skrbi za prihodnost učiteljskega poklica v celoti, pravzaprav za naslednje obdobje. Druga zadeva, s katero smo se ubadali na šolah, je seveda, tako kot vsi ostali, podražitev energentov. Tukaj moram reči, recimo za plastičen prikaz, se nam je plin podražil za 680% v primerjavi z pomladjo, električna energija za 380%, tako da bo zelo zahtevna zima in jesen glede organizacije in logistike in zagotovitvi financiranja. Pri tem nekako sodelujemo z roko v roki tudi z našim ustanoviteljem, z občino Medvode. Tako da sem mnenja, da občina Medvode ima posluh in da nam bo vsem skupaj, vsem šolam, seveda tudi vsem javnim zavodom pri tem tudi stala ob strani. Letošnje šolsko leto učenci začenjajo brez omejitev za omejevanje novega koronavirusa, kar vse veseli. Novo šolsko leto so začeli tudi osnovnošolski učitelji in ravnatelji, ki so učencem pripravili prijetne sprejeme in s tem nekoliko olajšali prehod v novo življenjsko obdobje. Ja, prvi šolski dan je skoraj da že za nami. Nestrpno smo jih pričakovali. S kolegico, s katero bova sva v prvem razredu, sva jim pripravili eno kratko igrico. Zajček se je izgubil. Sprejeli so jih tudi petošolci s podelitvijo rumenih rutic, potem so jih pospremili v svoj razred, kjer smo se malo pozabavali, pa že spoznali, posladkali. Tako da jaz mislim, da kar odlično nam je šlo in še bolje nam bo. Kako pa je, otrokom so navdušeni nad prvim šolskim letom, je bil mogoče kdo prestrašen, je bil kdo navdušen? Ja, večinoma so kar navdušeni, so že komaj čakali, ker večina je že skoraj s torbicami prišla. Nekateri seveda imajo majčkeno še spominov na vrtec, pa mamice pa očke pogrešajo, ampak zdaj so pa odlično. Šole in vrtci pa niti med počitnicami niso samevali. Saj je bilo izvedenih več investicij, ki bodo omogočile še bolj prijetno okolje za učenje. Kakšna pridobitev v naših osnovnih šolah je tudi rezultat prvega participativnega proračuna. Seveda na predlog krajanov šole namreč projektov ne morejo predlagati same. Za drugi del participativnega proračuna pa imate še dober teden dni časa, da oddate svoje predloge. 16. septembra se namreč zaključuje prva faza projekta Sodeluj in glasuj, s katerim boste lahko občani predlagali investicije v skupni vrednosti kar 400 000 evrov. Zadnja letošnja delavnica je potekala prek aplikacije Zoom v ponedeljek, mi pa smo se pridružili zadnji delavnici v živo v Domu krajanov v Pirničah. Kot na drugih letošnjih delavnicah je bila udeležba tudi tokrat nižja od pričakovane. Razloge lahko iščemo različne, verjetno ljudje participativni proračun poznajo, ker smo en cikel že zaključili. Mogoče je en razlog tudi počitniško obdobje in dolgo obdobje oddaj in vsi čakajo na zadnji trenutek za oddajo svojih predlogov. Imajo pa več možnosti poleg delavnic tudi osebno se obrniti na občino, poklicati, pisati elektronsko pošto, tako da kdorkoli ima kakšne pomisleke, težave, vprašanja, lahko odgovore najde pri nas. Je pa tudi iz drugih občin izkušnja, da se delavnice izvajajo predvsem v prvem, pa pogojno tudi v drugem ciklu, kasneje pa ne več, ampak so oblike sodelovanja drugačne. Občani smo na podlagi izkušenj že ugotovili, da je za oddajo predlogov potrebno upoštevati nekaj pravil. Med njimi še največ težav predlagateljem predstavlja pridobivanje soglasij oziroma iskanje primernega občinskega zemljišča za svoj projekt, pa tudi finančne omejitve. Vrednost projekta mora biti namreč najmanj 3 000 evrov in največ 25 000 evrov. Vsaj tu pa še vedno obstajajo možnosti, da se določen projekt, ki potrebuje več sredstev, nadaljuje tudi v naslednji fazi, če bo izglasovan. Lahko in verjetno bomo tudi letos že priča kakšnim nadaljevanjem projektov, ki so bili izglasovani v lanskem prvem ciklu, pa so mogoče predlagatelji tekom izvajanja projekta našli nove ideje o razširitvi projekta, tako da to je seveda možno, neko nadgrajevanje, nadaljevanje, povezovanje projektov. Ja.
Vse predlagane projekte si lahko ogledate na spletni strani sodeluj-in-glasuj.si, kjer občani spremljamo predloge, za katere bomo, če bo strokovna komisija presodila, da izpolnjujejo pogoje za izvedbo, potem tudi glasovali. Kot običajno je največ predlogov s področja komunale. Tudi letos komunala še vedno prevladuje, ampak tudi v vseh ostalih interakcijah z občani, v različnih anketah, analizah, ki jih izvajamo, je vedno komunala na prvem mestu. Vedno občani menijo, da je tukaj občina najbolj podhranjena in da je tukaj potrebno vlagati največ proračunskih sredstev. Za mehke projekte je ogromno drugih opcij še za financiranje. Od financiranja prek občinskih razpisov vsakoletnih do različnih last projektov. Za komunalne, čisto strogo komunalne projekte pa zaenkrat še dopuščamo možnost, da se vključujejo tudi v participativni proračun, ravno zato, ker so najbolj zaželeni. Česa si občani želijo, lahko vidite na spletni strani sodeluj-in-glasuj.si. Do srede 7. septembra do 19. ure, torej dober teden dni pred rokom, je prispelo 30 predlogov, kar v 2 območjih ni niti enega. V krajevni skupnosti Smlednik se zaenkrat za 62 evrov bori, če lahko temu tako rečemo, 6 predlogov. Na območju Polhograjci 1, kamor so vključeni kraji krajevne skupnosti Katarina, Trnovec in vaške skupnosti Tehovec, je oddan en predlog. Na voljo bo 46 tisoč evrov. Zaenkrat 5 predlogov v krajevni skupnosti Medvode Center se bo borilo za 47 tisoč evrov. Največ denarja, 68 tisoč evrov, je po kriterijih namenjenih krajevni skupnosti Pirniče, kjer zaenkrat čakata zgolj 2 predloga. Enako zainteresirani so Preščani, kjer si bodo razdelili 28 tisoč evrov. Krajani Senice pa so se očitno posvetili dirki z garami in bodo mogoče predloge oddali v zadnjem tednu. Delajo lahko projekte v skupni vrednosti 22 tisoč evrov. So pa krajani bolj zagreti za sodelovanje v krajevnih skupnostih Seničica Golo Brdo in Sora, kjer na evalvacijo že čaka po 5 predlogov. V prvi je na voljo 27 tisoč evrov, v drugi pa 35 tisoč. Po 2 predloga sta s krajevne skupnosti Vaše Goričane in območja Polhograjci 2, ki zajema Studenčice in Žlebe. Za prvo je namenjenih 22 tisoč evrov, za drugo območje pa 26 tisoč evrov. Bolj speči pa so tudi krajani iz Bil, ki do včeraj še niso oddali predloga. Za izvedbo projektov je namenjenih 17 tisoč evrov. Težko je torej govoriti o nadaljevanju projekta, ko se komaj končuje prvi del drugega cikla participativnega proračuna, a na občini bodo, če bodo s tovrstno participacijo občanov nadaljevali, v prihodnje upoštevali tudi nekaj sprememb. Po pogovoru z sodelavci, zunanjimi sodelavci, ki se več ukvarjajo s participativnimi proračuni in ob razmislekih o morebitnem 3. ciklu, smo se že pogovarjali o tem, da bi območja zmanjšali število območij in območja povečali. Tudi izkušnje iz drugih kažejo, da najprej v prvih ciklih se rešujejo neki mikroproblemi v bližini doma, v neki mikrolokalni skupnosti, kasneje se pa lahko rešujejo tudi kakšni bolj kompleksni, večji projekti na širšem območju, recimo na območju celotne volilne enote, na območju večjih krajevnih skupnosti skupaj. Tako da nekaj ideje, razmisleki o tem so že. Kako pa bo v morebitnem 3. krogu, pa seveda še ne moremo napovedovati. Na spletni strani občine Medvode so vam v eni od novic namignili tudi nekaj možnosti predlogov za projekte, saj si želijo, da bi občani lahko imeli veliko izbire na glasovanju. Zaenkrat konkurenca res ni velika, kar gre zagotovo v prid predlagateljem, ki so se vendarle opogumili in svoj projekt oddali, ter bodo z manjšim številom predlogov lahko dobili dovolj glasov. Časa za oddajo predlogov imate do 16. septembra. Postopek pa je enostaven prek spletne strani sodeluj-in-glasuj.si. Predlog lahko oddate tudi fizično na občini, če pa potrebujete pomoč, pa je v občinski upravi na voljo ekipa, ki vam bo z veseljem pomagala z nasveti.
Če živite v kakšnem od stanovanjskih objektov v središču Medvod, na cesti Komandanta Staneta ali na Seškovi ulici in če seveda izpolnjujete pogoje, ki so zapisani v pravilniku, ki ga je občinski svet sprejel februarja letos, lahko vse do vključno 16. septembra zaprosite za sofinanciranje obnove zunanjega ovoja, stavb, torej fasade, da bo podoba mestnega jedra lepša. Občinska subvencija znaša največ 30% vrednosti obnove oziroma največ 10 000 evrov. V občinskem proračunu je v ta namen zagotovljenih 25 000 evrov. V začetku meseca junija je prav v naši občini svojo kandidaturo za predsednika države napovedal Vladimir Prebelič, kočevski župan in izredni profesor na Fakulteti za družbene vede. V predsedniško tekmo se je podal s podpisi podpore 45 županov slovenskih občin, med drugim tudi medvoškega. Na 5000 podpisov polnoletnih državljanov in državljank pa računa tudi kandidat nestrankarskega civilno-družbenega gibanja Zdrava družba Boris Svene. To soboto se je predstavil tudi Medvoščanom na večnamenskem prostoru ob Medvoški tržnici. Kakšen je bil napotek Borisa Veneta potem, ko je dvakrat komajda preživel raka? Prva stvar, na katero moramo delati, to je naš imunski sistem. In to je naš notranji bog telesa. Seveda so tukaj nezavedni vzorci, naša čustva, se pravi čustva mentalni, duhovni in fizični nivo, je več nivojev človeka. In v bistvu zavedati se, da je to bogatstvo res v nas, da smo mi neskončen izvor notranje moči. Dodaja še, da je že pred 2 letoma javno dejal, da ga koronavirus ne skrbi. Skrbita pa ga finančni virus in virus hrana in tiha denacionalizacija, ki sledi, če se ne prebudimo. Kaj to pomeni? To pomeni, da v bistvu bojo davki in vse te stvari se toliko stopnjevale, da ljudje ne bodo mogli enostavno tega plačevati. Da je denar le papir, pravi Vene, to, kar si želijo centri moči, ki vsake 5 let sproducirajo manjšo, vsake 10 let pa večjo krizo, pa je pridobiti stvarno vrednost. In to počas centri moči želijo dobiti vse v svoje roke. Recimo, če greva zdaj na Ukrajino, recimo v Ukrajini so Američani zdaj kupili že 1/3 zemlje. Če gledamo najbogatejše na svetu, ala Bill Gates in tako naprej, oni so kupili parcele za več kot velikost cele Nemčije. Se pravi, you will own nothing and you will be happy. Tle nekaj naštimati. Zakaj pa centri moči za sebe pa nabirajo zmeraj več tako imenovane stvarne vrednosti? Lačen in žejen človek pa je vodljiv. Naravne dobrine in danosti pa morajo biti v dobrobit vseh, meni Vene. Prepričan je, da bomo vse to vrstne krize preživeli le, če bomo razumeli pomen skupnosti. Geslo Zdrav duh v zdravem telesu je potrebno nadgraditi z geslom Zdrav duh v zdravi družbi. Boris Vene je avtor oziroma soavtor številnih knjig z področja celostne obravnave človeka, je predavatelj, osebni motivator in poslovnež. In mi smo tale jajček, ljudje. Ko pride čas, na njega posveti ena določena božanska svetloba, rečemo temu, in potem, kaj se začne dogajati? Ta lučka v nas, kdo mi v resnici smo, se začne prebujati. In potem, če delujemo na tem, potem to olupina, kar mi nismo, odpade in naša resnična narava pride ven. Da smo brezmejna zavest na kratkem postanku na planetu Zemlja, ki je na prelomnici. Da se mi prebudimo, da se zavemo, da mi nismo ne ovce, kot radi po družbenem omrežju govorijo, ampak mi smo speči levi. In z nami manipulirajo in mi se ne zavedamo, kakšno moč imamo. Ena peščica ljudi, centrov moči z nami manipulira in sedaj je prišel čas, kozmično gledano, da lahko naredimo veliko spremembo, ampak seveda je odvisno od naše stopnje zavedanja. Za kandidaturo se je odločil na prigovarjanje vseh povezanih v nestrankarsko civilno-družbeno gibanje Zdrava družba, ki je prav tako z zbiranjem podpisov uspelo sodelovati že na državnozborskih volitvah. Opredeljuje se za nestrankarskega ljudskega predsednika. Jaz nisem bil nikoli politik, niti me politika ne zanima, ampak dejansko so me prepričali, da imam vse te kvalitete, predvsem moja žena me je prepričala, ona je bila tista ta glavna, ko je dejansko naredila astrološko karto in rekla, a veš, imaš vse te kvalitete, ki so in tudi Vener ti dobro kaže. Kot svojo prednost izpostavlja izjemno širino. Se pravi, v življenju sem delal, če temu tako rečem, stotine poklicev, sem avtor več kot 10 knjižnih uspešnic, skupaj s kolegami, ne sam. V Ameriki je bila
moja oziroma najina knjiga z Nikolo Grubišem izbrana za eno izmed 3 najboljših knjig vseh časov na področju blagostanja. V gibanju Dobra družba so prepričani, da njihov kandidat v sebi združuje vse tiste manjkajoče vrline, ki jih že leta pogrešajo pri ljudeh na pomembnih družbenih položajih in ki naj bi bile bolj lastne ženskam, vendar se v slovenski politiki to doslej ni odrazilo. Njegov štab je tudi medvoško obarvan. Ja, jaz sem imela v bistvu to milost, da sem Borisa spoznala osebno. To je v bistvu človek, ki ima usklajene misli, besede in dejanja in ga pač izredno cenim in z tega naslova ga tudi podpiram. Kar pa moram poudariti, je pa tudi to, da ima on izreden čut za sočloveka, živali in naravo. Nova Gorica ima energijo brezmejnosti. In pred par leti sem se preselila v Medvode in iskala tukaj simboliko in našla sem jo na Sotočju. In Boris Vene je to simboliko pooseblja. Če se pogleda 2 reki, se zlijeta v eno in nadaljujeta pot kot ena reka. To pomeni, če združiš vzhod in zahod, srce in razum, je to enotnost, ki jo mi rabimo. Ker pogreša takšno pozornost množičnih medijev, kot je bila namenjena posameznim predsedniškim kandidatom oziroma kandidatkam, je Boris Vene na svoji spletni strani odgovoril na vprašanja, ki bi jih mu morali ti zastaviti. Med drugim o odnosu do aktualnega dogajanja, do Evropske unije in Slovenske vojske. Obljublja pa poslušanje in odzivanje, torej da ne bo nikoli nem opazovalec družbenih dogajanj v škodo ljudstvu. Po 6 letih je turistično društvo Pirniče zadnjo soboto v avgustu ponovno pripravilo semani dan na Telečjem in sodelovanje so z veseljem potrdili lokalni pridelovalci in drugi ustvarjalci ter tako pripomogli k promociji svojega kraja. Obiskovalci so prišli od vse povsod, le v popoldanskem času je precej nagajalo nestanovitno vreme. Poskrbljeno je bilo tudi za želodce, saj je Mojca Trnovec pripravila okusno telečjo obaro. Mladina pa še šmoren za tiste, ki se raje posladkajo. Za še boljše vzdušje pa je skrbela lokalna skupina Kalipso. V soboto je v Pirničah spet zadišalo po teletini oziroma telečji obari. Na Telečjem se namreč po stari legendi, ko naj bi tele sleklo berača, imenujejo Pirniče in nekdaj so na semanjem dnevu tekla teleta, kasneje ljudje preoblečeni v teleta, sedaj pa prireditev poteka v nekoliko bolj klasični obliki. 6 let je minilo od zadnjega 10. semanjega dneva na Telečjem. Člani upravnega odbora so se odločili in tudi krajani so pozvali, da naredimo ponovno enik dogodek v kraju. Ja, in tako je nastal današnji semanji dan na Telečjem. Semanjega dne ne bi mogli izpeljati brez sodelovanja domačinov. Me veseli, da so se odzvali popolnoma vsi lokalni pridelovalci, predvsem vsi kmetje, čebelarji, Anja s svojimi čudovitimi štrukli, zdaj posebej ne bi naštevala, ampak v ponos in čast štejemo, da vsi domačini imajo neko plus varianto, kar se takšnih dogodkov tiče, da enostavno pridejo zraven in se predstavijo. Jaz mislim, da v bistvu glede na to, da je še zgodna ura, da se bo v poznem času še kar marsikaj dogajalo in veseli me, da so prišli pokazati, kaj imajo, več ali manj so v lokalni skupnosti prepoznani. Da pa pridejo na tak dogodek po svojem že rednem šihtu sobotnem, ne, je pa sploh čast in ponos. Tako da hvala jim. Kljub temu, da prireditev izgleda na videz preprosta, pa je za organizatorji veliko trdega dela. Za zgodbo, ki traja v logistični pripravi skoraj da 1 mesec, 2 meseca, mesec pa pol, ko je treba bukirati ansamble, bukirati stole, mize, bukirati stojnice. Potem na koncu vidiš, da imaš tistih res fizičnih, pripravljenih ljudi, prostovoljcev, ki delajo 3 dni, 4 dni neumorno in tudi jutri bojo pospravljali, teh ljudi je 10. Ampak to so ljudje, ki dejansko res jih lahko uporabiš za čisto vse. Jaz bi tukaj na tem mestu rekla iskrena hvala vsem, tem, ki so dejansko res fizikalci, in pa predvsem tudi vsem ostalim, ki na koncu pridejo, ko je že vse postavljeno, zgolj samo še postrežiti in narediti tisto, kar je, kot bi rekla, grande finale. Obiskovalci mi danes sporočajo enkratno, čudovito, dobro,
Najbolj pomembno je to, da v telečji obari zelenjava od rumenega in rdečega korenja in cvetače vse še malo pohrusta, kar pomeni, da je to vse najboljše, kar v obaro spraviš. Tukaj na tem mestu iskrena hvala gostilni Mihovc, Mojci Crnovec, master šefinji in še kakšen naziv zveneči ima, ki je pripravila to obaro. Jaz mislim, da pohvalijo vse in tudi to, da smo otroke pripravili kot naš podmladek, da pridejo šmoren pripravljati pod mentorstvom. Se mi zdi ena zgodba, ki bo verjetno na dolgi rok peljala, da mogoče pomladimo društvo. Če tega ne bo, bojo pač društva zamrla. Dobimo še kakšen dodatek zraven, poleg šmorna? Kaj je priporočljivo za zraven? Sladkor, rozine, nutella pa marmelada. In s čim so najboljši? Sladkorjem pa nutello. Koliko pa vas je bilo mladih tistih, ki ste delali šmoren? 5. Ste člani turističnega društva ali še boste? Upamo, da bomo. Imamo od naših domačih pridelkov, polno pa še od kmetije domače, imamo isto še različne moke, olja konopljina, kakšne konopljine izdelke. Flancete so tudi on sveži bliz jutri, tako da... Kaj je tebi najljubše tukaj na vaši stojnici? Kaj je tisto, kar bi priporočil kupcu? Bezgov sok, pa marmelada, pa kakšna moka, pa olje. To so izdelki, ki jih vse imate doma? Ja. In kaj je recimo kupcem, tistim, ki pridejo, najbolj zanimivo? Danes so na primer najbolj zanimivi in bili še flancati, tudi da se malo posladkajo, tako da drugače pa kakšne moke, kakšen sirup, marmelada, take sladke stvari. Mi smo čebelarstvo Stariha, ponujamo medene izdelke v manjših pakungah za kakšne novoletne ali rojstne dneve, darila tudi, potem večjo pakungo, potem kakšno madičko, da se pa še kaj drugega dobiti. Kateri med je pa letos, oziroma katerega medu je letos največ? Letos je bilo pa največ cvetličnega pa akacije. Kostana je bilo bolj malo, ker ga je sonce zapeklo, ni top nadil, pa gozdnega je bilo tudi bolj nekaj srednjega, lipe pa zelo malo. Katerega medu pa danes največ prodate? Danes gre pa cvetličnega pa akacije največ. Ta trenutek. Gre pa vse po okusu ljudi, a ne? Kakšen okus imate? Ja, kot vedno, moji unikatni prstančki, malo nakitam. Tukaj so zvončki, to je pa delo tudi mojih vnukin. Če si najdemo čas, pa imamo kakšne kar ustvarjalne delavnice kar doma. Pa tole sivko, to je pa doma, iz vrta. Tako da leta smo si takole umislili v obliki dežnička. Evo, to bi bilo to. Pa hvala turistom, da so nas povabili. Lovska klobasa, suhe klobase, to sem danes prinesel, no. Kaj pretoplo še za ostalo. Ocvirki zaseka, ocvirki mast. In kaj interesa od tistih, ki pridejo? Vse kar zanimajo, ja. Vse zraše na našem zelniku, kot se reče v ljudskem žargonu, ne. Samo 2 izdelka nista iz naše delavnice ali proizvodnje. To je ta ječmenova kava in pa testenine, pa vendarle surovine vhodne so pa z naše kmetije, tako da se v bistvu te 2 izdelka nahajata zato, ker sta narejena iz našega pridelka. O čem je največ povpraševanja strani obiskovalcev? Ja, različno. Tisti, ki radi zdravo jejo, kupujejo predvsem kaše in zdrobe, in pa kosmiče, tudi sončnično olje. Novost je tudi recimo pegasti badel, to naredimo iz oljčnega olja, super zadeva. Tudi to gre pa čaj, recimo konopljin čaj, ajdov čaj, to so samo zdrave stvari iz narave, kjer lahko naredite največ za svoje zdravje, tako da uporabljate naravne izdelke. Naš slogan je, ko veste, kaj jeste, in
beseda domače, ki jo večkrat slišimo po televiziji v reklamah, je dejansko zlorabljena na kmetijah, je pa uporabljena, ker vse domače in dobro prihaja direktno s kmetij. Obiskovalci so torej prišli na svoj račun, čeprav je kasneje malo ponagajalo vreme in prineslo sicer v tistih dneh tako zaželene krajevne plohe. Naše mesto je tudi letos ponovno obiskala mednarodna pobuda Evropski teden mobilnosti, ki vsako leto med 16. in 22. septembrom nagovarja obiskovalce središč mest, krajev, vasi, da bi bil promet prijetnejši, z manj izpušnimi plini in hrupa. Opozarja nas na skupnostno odgovornost do čistejšega okolja in svojega zdravja. Podnaslov letošnjega tedna mobilnosti je trajnostno povezani. V naši občini smo teden mobilnosti že drugič zaporedoma razpotegnili čez cel mesec. Najbolj vidna poteza doslej je odprtje Odprte ulice zadnje dni avgusta, ko so za promet zaprli enosmeren odsek ceste ob Sori in nanjo postavili fotografsko razstavo Pešec. Na ogled so fotografije Petra Košenine z naslovom Pešec, ki je v svoj objektiv ujel našega najbolj pridnega in trdoživega pohodnika Lada Vidmarja. Ena od prireditev, ki je vključena v sklop Evropskega tedna mobilnosti, je bila tudi sobotna 6. dirka z garami za veliko nagrado Senice. Proga je potekala po lokalni cesti od doma krajanov do vrtca in nazaj. Odziv tako obiskovalcev kot tekmovalcev, ki so si za prevozno sredstvo vzeli bodisi gare, bodisi voziček, je bil velik, boljši od pričakovanega. Organizator, to je sekcija gare pri Kudu Franseleški Finžgar Senica, je ponovno nagradila tako najhitrejše kot tiste najizvirnejše. Obe lovoriki sta ostali doma pri domačinih, čeprav se je ekipa dveh, ki je s progo najhitreje opravila, imenovala Štajerski pubeci. Več o 6. dirki z garami in vozički za veliko nagrado Senice sledi v prihodnji informativni oddaji, ko boste slišali tudi odgovor, kakšno usodo čaka to prireditev prihodnje leto v primeru, če bo Senica zaradi gradnje kanalizacije in obnove vodovoda razkopana. V naslednjem prispevku pa smo odgovorili na vprašanje, v kakšni fazi so načrtovane gradnje javnega kanalizacijskega sistema v prihodnje. Najprej gremo v Žeje, kjer so vedno bliže 21. stoletju. Prva faza izgradnje komunalne opreme v naselju Žeje se je izvajala dobro leto dni. Vrednost naložbe v primarne vode pa je znašala prek 1 milijon evrov. Leto dni se je izvajala tudi druga faza komunalne opreme, izvedba sekundarnih komunalnih vodov, katere vrednost prav tako presega 1 milijon evrov in je v zaključni fazi. Prva faza je bila zaključena že v letu 2019, tako da je logično sledilo nadaljevanje še sekundarnih vodov. Gradnja je bila letos v sredi junija zaključena, tako da se trenutno pridobiva dokumentacija za pridobitev uporabnega dovoljenja. S tem projektom smo v bistvu pridobili 1400 metrov približno nove kanalizacije in pa 1200 metrov novega vodovoda. Sočasno so ponudniki zgradili oziroma obnovili tudi ostalo komunalno infrastrukturo, elektroomrežje, optiko in kabelsko televizijo. Gradbeni stroji, dela je izvajalo podjetje HNG, so obrnili nekaj dlje časa tudi za voljo zamenjave upravljavca vodovoda. Namesto Komunale Kranj je to postala ljubljanska Voka Snaga, ki je prevzela tudi svoj del finančnega bremena. Je bil projekt kar zahteven. Lahko rečemo, da je bilo na terenu kar veliko usklajevanja, da je zadeva stekla. Prebivalci lahko rečem, da so zelo korektno sodelovali in da kakšnih večjih težav na območju ni bilo. Je pa mogoče bil majhen problem, ker je bila cesta skozi že je dalj časa zaprta, tako da edina mogoče slaba volja je bila z tega vidika, da je bila prometnost tam mogoče otežena. Ko bo pridobljeno še uporabno dovoljenje, bodo lastniki objektov prejeli odmere komunalnih prispevkov in projekte hišnih priključkov, s katerimi bodo v sodelovanju z javnim podjetjem Voka Snaga lahko izvedli priklope na kanalizacijo. Leto dni je minilo tudi od takrat, ko je bil idejni projekt izgradnje fekalne kanalizacije
in obnove vodovodnega omrežja, predstavljen lastnikom objektov na območju Zgornje in Spodnje Senice ter dela naselja Ladja. Hkrati je bil na posamezne lastnike zemljišč naslovljen tudi apel, da podajo služnostno pravico, kjer je bilo to potrebno. Po slabem letu dni čakamo na pravnomočnost gradbenega dovoljenja. So bile kakšne težave, ki ste jih nekako zaznali na samem terenu, potem ko je šlo od idejnega projekta do gradbenega dovoljenja? Ne, tukaj je bilo izredno dobro sodelovanje z občani, z lastniki zemljišč, tako da smo zelo hitro pridobili vsa potrebna zemljišča, je pa res nekoliko dolgo traja pa postopki na sami upravni enoti. Tako da zdaj pa pripravljamo vlogo za oddajo na Ministrstvo za pridobitev nepovratnih sredstev iz naslova načrta za okrevanje. Na ta razpis lahko prijavimo samo en projekt za gradnjo kanalizacije, višina sofinanciranja pa je maksimalno 1 milijon evrov. Preostala sredstva na ta projekt oziroma na ta razpis bomo prijavili Senico, preostala sredstva bo potem zagotavljala občina. Kar se tiče pa sredstva za obnovo vodovoda, bomo pa v celoti lahko krili iz holdinških sredstev. Gre za približno 4 milijone vreden projekt izgradnje 5400 metrov kanalizacijskega sistema, s katerim se bo ukinilo 180 greznic in obnovilo obstoječi vodovodni sistem, ki ga je z letošnjim letom v upravljanje prav tako prevzela ljubljanska Voka Snaga. Mi računamo, da bomo še v tem mesecu dali vlogo za nepovratna sredstva, potem so z začetkom meseca odpiranje teh vlog, upamo, da bo pač sklep čim prej izdan. Na osnovi tega bomo pa potem lahko šli v javni razpis za izbor izvajalca del. Podoben apel, da se seznanijo z idejnim projektom izgradnje kanalizacije in obnove vodovoda, je bil v teh dneh naslovljen tudi na lastnike objektov v naselju Zbilje in Smlednik, strani katerih mora občina pridobiti služnostno pravico. Pogoj, da lahko vložimo vlogo za izdajo gradbenega dovoljenja, so pridobljene vse služnosti. Pričakujete kaj težav? Jaz upam, da ne. V primeru, da služnostna pravica ne bo pridobljena, se na določeni trasi kanalizacija ne bo gradila in jo bodo morali posamezni lastniki objektov zgraditi sami v sklopu daljšega hišnega priključka v dolžini do 150 metrov. Če bomo dobili vse služnostne pogodbe, nekje do konca leta lahko vložimo vlogo za izdajo gradbenega dovoljenja, potem pa nekje iz zdajšnjih izkušenj 9 mesecev čakamo, da upravna enota izda gradbeno dovoljenje. Za naselji Valburga in Hraše pa se idejni projekt za gradnjo fekalne kanalizacije in obnovo vodovoda pripravlja in je v zaključni fazi. Ja, sledili bomo enakem postopku kot pri Zbiljah in Smledniku, mogoče s kakšnim mesecem, 2 zamikoma. Šolska pot do osnovne šole v Smledniku postaja bolj varna. Z rekonstrukcijo križišča v novo krožišče je po novem zagotovljena ustrezna prometna varnost, preglednost in zaznavnost. Ob krožišču je izvajalec na novo zgradil pločnik in kolesarsko stezo. Zgradili so tudi 2 novi avtobusni postajališči izven vozišča in ustrezno podaljšali pločnik do njiju. Na vseh 4 krakih so urejeni prehodi za pešce in kolesarje. Postavljena je tudi ustrezna razsvetljava in urejeno odvodnjavanje. V teh dneh pa se zaključuje tudi rekonstrukcija ceste od novega krožišča proti Drgočajni. Naslednji približno 820 metrov dolgi trasi so se dela začela v začetku meseca junija. Prejšnji teden pa smo lahko spremljali svojevrsten poseg. Za potrebe rekonstrukcije ceste je bilo potrebno prestaviti krvavo znamenje. Ja, predstavljala se je kapelica. Predhodno je bilo treba narediti en konkreten načrt, pa tudi glede na to, da je kapelica v rahlem slabem stanju glede statične same konstrukcije, tako da, ampak je bil prejšnji teden uspešen premik, kar je pa tudi osnova, da so fantje lahko nadaljevali z deli in kakor lahko vidite, danes se izvaja asfaltaža ceste. Kdaj bomo lahko rekli, da je to res prava, tudi varna šolska pot? Rok za dokončanje del je sredina meseca septembra, tako da jaz mislim, da bojo fantje, zdaj, ko se naredi tale asfalt, potem se še uredijo brežine, prometna signalizacija, talna signalizacija in mislim, da kakor je
po terminu, da bojo v sredini septembra končali. Z rekonstrukcijo ceste do Dragočane bo zagotovljena varna šolska pot, hkrati pa izpolnjena še ena od zavez iz celostne prometne strategije občine Medvode. To rekonstrukcijo te ceste smo prišli do hodnika za pešce, to se pravi od naselja Nova Dragočanja do samega novega krožišča v Smledniku poteka hodnik za pešce, širine 1,45 m. Prav tako bojo pa na vozišču zarisane dve kolesarske poti, tako da bo tudi za kolesarje zagotovljena neka varnost. Prav tako seveda zdaj bo nova cesta in več ali manj poteka v ravnini, v sami Premi bo pa omejitev na tej cesti 50, kljub temu, da smo izven naselja. 50, kaj pa vsi hitri vozniki, se že kaj razmišlja o tem, da bo kakšna cestna ovira oziroma ali že prihajajo mogoče kakšni tovrstni namigi? Taki namigi pridejo potem, ko je sama cesta v uporabi, vendar v tem križišču, kjer je tole spomenik, bo dvignjena grbina oziroma celotno križišče bo dvignjeno in s tem se bo nekako umiril promet v samem temu križišču. V postopku javnega naročanja je bil za izvajalca del izbrano podjetje Lavako, ki sicer rekonstruira cesto v Žlebah in zaključuje izgradnjo kolesarske steze Medvode-Vikrče, saj je ponudil najnižjo ceno. Pogodbena vrednost del tako znaša dobrih 600 000 evrov. Kar kaže projekcije, količine bomo presegali, tako da smo v okviru pogodbene vrednosti in tudi zahtevka strani Lavakota nismo prejeli. Kot smiselna se je izkazala tudi preplastitev povezovalne ceste do cerkve Svete Valburge. Da pa bo projekt zaključen v celoti, pa se podobna rekonstrukcija, prav tako dotrajanje ceste obeta tudi od novega krožišča proti Smledniku. Čeprav se vam mogoče zdi že dlje, predvsem mladini, je šele teden dni, odkar so šolarji in dijaki spet stopili v šole. Nam pa je ostal na zalogi še en simpatičen spomin na počitnice. Že 10. leto zapored smo bili namreč povabljeni na teden angleščine v Mednu. Gre za projekt učenja tujega jezika in različnih veščin skozi igro, spoznavanja novih kultur, utrjevanja medgeneracijskih vezi, sklepanja novih prijateljstev in vključevanja celotne lokalne skupnosti. In ker gre že za 10. ponovitev, nas je zanimalo med drugim, po čem se tokratna razlikuje od prejšnjih. Predvsem gre za stalnice. Stalnica je pač en tak osnoven program, ki ga imamo in temu smo zelo zveste, da probamo to pač čim več znanja dati otrokom, da imajo tudi čas za druženje, da pripeljemo čim več zanimivih ljudi, pa domača hrana, to pa itak. Poleg te angleščine je seveda tista trajnostna naravnanost teh delavnic jasna. Ja, seveda trajnostno, pa da otrokom predstavimo čim več različnih ljudi, različnih profilov, da vidijo, da je to vse tudi kul, da vidijo to širino. Že sicer je bil tudi letos odziv odličen, tako strani otrok kot lokalne skupnosti. Otrok imamo letos 44, kar velika skupina, zelo luštna in pridna skupina. Sanja vsakega učitelja pa čisto nič ne pretiravam. Drugače smo pa tim pač domačini nam kuhajo, profi kuhanje, super je. Pa potem še te vaščani, ki so. So bili pa letos kmetje zelo odzivni in so nam sami pisali in so nam poklonili, tako da se moramo res prav zahvaliti kmetiji Kodran, pa Gajštrovim, pa Šubalnu, to so pač domačinska imena, ker so res sami stopili naprot, pa še iz Vokalga, ena kmetija, odlične same take stvari, ki jih greš ti na tržnico zase kupiti. In to je, na primer, kaj je takega, kar tukaj raste sedaj v zadostni količini? Ja, mi smo bili presenečeni, da smo dobili gajbo domačega paradižnika, pa gajbo paprike, recimo, pa buče, pa domače lubenice. Koliko ljudi pa je lubenice iz naših pol? S projektom sicer skrbijo torej za trajnostni razvoj in se povezujejo z okoliškimi kmeti, ki jim nudijo domače pridelke. Večina hrane je tako pripravljena kar v gasilskem domu, tako da jedo zdravo in sveže. Obiskali smo jih na enega najbolj vročih dni sredi avgusta. Danes bi mogli iti na Šmarno goro, pa je prvič toliko vroče, da pač ne gremo in smo potem malo drugače naredili. Smo šli ene bonsaje klele pogledati, ki so v bližini, pa je bilo tudi zanimivo.
Gonilna sila projekta sta trenutno še profesorica angleščine Vita Čepič in profesorica razrednega pouka Sabina Krajnik, ki je tudi letos bdela nad skupino najmlajših udeležencev projekta, nad učenci prve triade. Mi najprej vedno začnemo urico zunaj, se pozdravimo v krogu, potem pa skupaj odidemo v učilnico, kjer imamo najprej angleške delavnice, zapojemo našo pesmico, se usedemo in potem se začne angleški del dneva. Se pravi, vsak dan obravnavamo drugo temo, obravnavali smo že barve in števila, zdaj bomo prišli še na živali. Pri starejših delamo že predloge, pri malih pa bolj osnovno besedišče. In kot pravi, tudi sama dobi marsikaj v zameno. Meni recimo je glih to ta odprtost. Če recimo zamudimo 10 minut na delavnice, ker se ravno zunaj zaigrajo, ni nobenega problema. Bomo pa potem mečkano malico podaljšali, ta odprtost. In to, da se otroci lahko gibljajo, da so tudi skupine manjše, in se lahko individualno vsakemu posvetim, če mu recimo nekaj ne gre. Tako da sama taka narava dela. Pa veliko se gibljamo, pa mi imamo to srečo, da smo prenovljeni telovadnici, tako da imamo možnost tudi dati blazine na tla, pa žoge, pa otroci rešujejo zvezke na tleh. Moto tedna angleščine v Mednu torej ostaja enak. Želja, da otroci v sproščenem vzdušju vaškega okolja preživijo ne le kvaliteten teden učenja angleščine, ampak da osvojijo nova znanja in spretnosti na različnih delavnicah, utrjujejo medgeneracijske vezi in sklepajo nova prijateljstva. Prihajaš prvič? Ja. Kako pa si izvedel, da se tukaj nekaj dobrega dogaja? Ker sta bila moja dva bratranca prejšnjo leto kle, pa sta mi povedala, da je bilo ful zanimiv in ja, da je bilo ful zabaven in sem pa šel. Kako pa, da si prišel potem sem? Kako si to izvedel? Mama je nekaj po spletu iskala in je našla. In kako se počutiš tukaj? Boš še prišel? Ja. In kaj najraje počneš? Se igram od zunaj. Je kakšna posebna igra, ki jo prav posebej se rad igraš? Ja, z nogomet, z bratom. Mam nista prvič tukaj? Ne. Jaz sem 3. leto. Jaz sem 4. leto. In kako to, da vedno znova prihajate, vam je tako všeč? Ja, pa s prijatelji se dobiš, ne? Dobar. Ja, dosti v redu je, pa še, ne vem, mami me kar prijavil. Jaz sem 3. Jaz pa 4. In kaj vam je najbolj všeč, da prihajate vedno znova? Pač lepo je, ker vidiš prijatelje, pa se zabavaš, še malo učiš, pa še namesto, da si bi doma dolgo času, prideš se družiti s prijatelji. Ja, pa meni je tudi dobro kle, zaradi tega, ker imamo malo pouka, pol imamo pa ful odmora in je ful dobro, zato ker si lahko veliko spočiješ pa take stvari. Kako to, da si prišla prvič? Ker je bil moj prijatelj in pa je rekel, da je zelo dober in pa sem še jaz prišla. In je tako dobro, kot so ti rekli, da bo? Ja, zelo je dobro, pa še ful so dobre učiteljice, pa veliko se naučiš. Že lansko leto mi je bilo ful všeč, ko smo se igrali, pa tako, pa smo imeli tudi pouk, pa hrana je bila ful dobra, pa tako. Pa sem se pač odločila, da bom prišla še to leto, ker sem zvila, da bo tudi Ronja prišla. Angleščina? Ja, mi je tudi kar dosti všeč. Se kaj novega naučite? Ja, veliko stvari, ki se jih v šoli nismo. Pa ste malo mogoče pozabili? Ja. In smo se tako naučili tudi dosti veliko nepravilnih glagolov, pa ja, dosti vaj delamo. Kako vama je všeč angleščina? Ja, kar všeč. Mislim, sej ni toliko težka, ampak se vseeno je meni slovenščina lažja. Meni je pa lih obratno kot od Line. Meni je angleščina boljša, ker pač en tuj jezik pa ga imaš za več. Naprimer, če greš v drugo državo, da ga uporabljaš. Kaj je tebi najbolj všeč? Ko delamo angleščino, ko se igramo. Si dobila kakšno novo prijateljico tukaj? Ne, še. Do konca tedna angleščine pa najbrž že je.
Mesec september v Medvodah že 35 let zaznamujejo jesenske serenade. Tako kot pretekla leta je organizator serenad, Glasbena mladina Ljubljanska, navezala stik z javnim zavodom Sotočje in v skupnem sodelovanju so se odločili, da bodo tudi letos popestrili septembrske sredine večere v občini Medvode z živo glasbo in poezijo. Prvi koncert serenad je potekal že to sredo, ko so na Starem gradu Smlednik nastopili študentje Ljubljanske akademije za glasbo pod imenom Trobilni kvintet Neobraz. Glasbena mladina Ljubljanska že 45 let pripravlja jesenske serenade, ki jih vrhunski mladi glasbeniki izvajajo po večjih slovenskih mestih. Prve jesenske serenade so bile izvedene že daljnega leta 1978 in so postavile precedens za vse nadaljne serenade, torej cikel 4 različnih koncertov. Prvotno so jesenske serenade izvajali le v Ljubljani, najprej v Trubarjevem antikvariatu in kasneje v atriju Magistrata, zatem pa so se začeli povezovati z drugimi kulturnimi organizacijami izven Ljubljane. Že pred 34 leti so se povezali tudi z medvoškimi in od takrat naprej vse septembrske srede v Medvodah lepša živa glasba, ki jo ustvarjajo mladi vrhunski glasbeniki. Oblikovalec, selektor serenad je gospod Boris Rener, klarinetist in pa producent snemanja na RTV Slovenija. On ima velik vpogled v glasbenike v našem prostoru in tudi med talentiranimi mladimi glasbeniki vedno poišče nekaj najboljšega. Glasbena mladina Ljubljanska že 9. leto pri soustvarjanju serenad v Medvodah sodeluje z javnim zavodom Sotočje, ki mladim glasbenikom urejajo koncertne prostore na številnih znamenitih medvoških lokacijah. V letošnjem letu so se odločili, da če bo vreme le dopuščalo, bodo priredili čim več koncertov na prostem. Prvi koncert je tako že bil izveden pod milim nebom na Starem gradu v Smledniku. Letos smo se odločili, da jesenske serenade postavimo v drugačno okolje. Namreč vsa pretekla leta smo gostovali po cerkvah in smo tudi zadnja leta predstavljali sakralno dediščino. Nekako letos pa je dozorela ideja tudi zaradi izbora programa, da postavimo serenade na prosto, kjer je to mogoče seveda z zasedbami, pa tudi v galerijo Sora, kjer še nismo gostovali in seveda na tržnico Medvode, pa celo v kulturnem domu Medvode, ki je sedaj prenovljen, bomo prisluhnili mladinski vokalni skupini. To sredo je bil izveden že prvi koncert, kjer so obiskovalci v zavetju Starega gradu v Smledniku lahko prisluhnili medeninastem zvoku trobilnega kvinteta Neobraz. To je prvi koncert jesenskih serenad 2022 od 4. Nekako gledam malo s tremo na prizorišče. Vidim, da se je organizator, gospa Sabina, blazno potrudila in pripravlja res lep koncertni ambient, ko pade mrak in kasneje noč, mislim, da bo to res lepo prizorišče. Nastopil bo pa trobilni kvintet Neobraz. 5 vrhunskih mladih solistov, ki so se povezali v ta kvintet in nocojšnji nastop bo za njih res velik izziv, saj so navajeni elitnih koncertnih dvoran. Kot je znano, so zmagali na državnih in drugih evropskih tekmovanjih in tak ambient, ko niso zaščiteni ne levo, ne desno, ne zadaj, ne zgoraj, ko jim okolje ne bo pomagalo pri koncertiranju, se pravi, koncertni prostor pomaga koncertantu pri koncertiranju, bo za njih danes velik izziv, ki se ga bodo po moje zapomnili. Torej, mi smo skupina Trobilni kvintet Neobraz, sestavljeni smo torej iz 5 članov, 2 trobent, francoskega roga, tube in pozavne. Delujemo zdaj že 5. leto, oziroma s temi jesenskimi serenadami otvarjamo našo 5. sezono sodelovanja. In ja, zelo smo hvaležni v bistvu za take izkušnje in za igranje v taki čudoviti lokaciji, kot je tukaj. Trobilni kvintet je za vse poslušalce priredil magičen koncert.
Njihov repertoar se je pričel z renesančnimi zvoki, katere so pred stoletji lahko poslušali tudi smleški gospodje, živeči na gradu. Tekom koncerta pa so glasbeniki obiskovalce popeljali skozi stoletja, vse do današnjih dni, ko so koncert zaključili z razigranimi melodijami Enrika Crespa. V bistvu naš repertoar danes je, bi lahko rekel, tak iz 3 sklopov. Začnemo z malo starejšo glasbo, z renesanse in baroka. Nato pa se popeljemo v klasične skladbe za naše stavtorje, trobilni kvintet Viktorja Evalda in Michaela Kamna, zaključimo pa z bolj zabavnimi ritmi pozornista Enrika Crespa. Sredin koncert, Objem Medenine, je bil prvi izmed 4 koncertov jesenskih serenad. Kot že rečeno, bodo vsako sredo v septembru v občini Medvode potekali koncerti v sklopu serenad, slišati pa bo mogoče vse od nežnega zvoka violin pa do bobnečega topota tolkal. Tudi letošnje jesenske serenade ponovadi rečem, da ostajajo tradicionalne. In da, Objem Medenine, to je nocojšnji večer slikovito, kjer bosta nastopila brat pa sestra Bogataj, Maruša Bogataj, Turjak in pa Matjaž Bogataj, violino in čelo. Ja, to je res tisti klasična 2 večera, ki jih jesenske serenade in njeno občinstvo pozna. Velik sprememba v sporedu serenad je vsekakor večer Karneval. Šercer brigade, to je 7-8 tolkalcev, bobnarjev, ki bodo izvajali afro-brazilske ritme. To je večer, ki ga klasična publika, klasičnih koncertov, kot so jesenske serenade, skoraj ne pozna, ne obiskuje. Te koncerti bobnarski so izjemno redki, slišani v našem prostoru, v naši deželi, ja, in tokrat se bo to zgodilo na jesenskih serenadah. Vsi organizatorji imamo določen rešpekt do tega koncerta, ker bo izredno glasen in vse poslušalce, obiskovalce tega koncerta morda opozarjam, naj s seboj prinesejo bodisi slušalke ali pa čepke za ušesa. Ja, opozorila bi pa še na večer Čas deklištva, ki je nastal na Glasbeni matici Ljubljana. Ta večer je po mojih očeh en unikat. Unikat glede na to, da bo večer izvajala mladinska vokalna skupina Glasbene matice Ljubljana, ki je nastala v zelo težkih pogojih v časih covida in se je vse delalo preko Zooma. In v tem večeru bomo pa slišali madrigale angleške renesanse, ki jo bo spremljala tudi instrumentalna glasba in pa gib. V drugem delu pa bomo slišali slovenske ljudske pesmi iz perspektive mladega dekleta, ki živi, se rodi, raste, se vzgaja in živi v naši deželi. Vsi koncerti so brezplačni, tako da za vse, ki bi vas našteti dogodki zanimali, lahko dodatne informacije najdete na spletni strani Zavoda Sotočje, spletni strani mojaobčina.si Medvode in na Facebooku. Še enkrat, koncerti se bodo odvijali vsako sredo v septembru, začenši že s prihodnjo sredo 14. septembra v galeriji Sora, kjer bo dogodek z naslovom Slikovito. Zatem bo naslednji dogodek 21.9. v Kulturnem domu Medvode, dogodek Čas deklištva. Zadnji dogodek, Karneval, pa bo 28. septembra na tržnici Medvode. Prispevke o vseh dogodkih si boste lahko vsak teden tudi ogledali v naši oddaji Novice med vodami. Vreme je prekrižalo načrte organizatorjev Poletja med vodami. Če bo po sreči, se koncert skupine Tabu obeta to nedeljo zvečer jutri. V petek pa so organizatorji zaradi obeta slabega vremena spremenili načrte, povezane z brezplačnim ogledom dokumentarnega filma o zlati košarkarski reprezentanci. Namesto na tržnici bo predvajanje v Kulturnem domu Medvode. Ostale medvoške aktivnosti povezane s košarko pa jutri žal odpadejo.
Nadaljujemo športom. Bili smo na praznovanju 60. obletnice kegljaškega kluba Hidro, o tem v prihodnji informativni oddaji. Sledi pa kolesarstvo in naš najboljši rekreativni kolesar Andrej Žavbi, ki je v letošnjem letu že 31krat stal na najvišji zmagovalni stopnički. 11 zlatih po Sloveniji, Avstriji in v Italiji si je pri kolesarju samo prek poletja. 2 zlati, 1 srebrno in 1 bronasto, pa tudi na 5 dirkah na 3 prvenstvih v St. Johanu na Tirolskem v drugi polovici avgusta. Ko potegne črto po dosedanjo letošnjo sezono, je Andrej Žavbi, nosilec 3 naslovov, najboljši amaterski kolesar Slovenije, zadovoljen. Moram reči, da nasplošno sem kar zadovoljen. V bistvu, glede na začetek sezone mi je že uspel 20krat zmagati, zdaj še 10krat, 11krat, tako da zaenkrat bi rekel nad pričakovanje, in sem zadovoljen. Ja. 2 zlati, srebrna in bronasta medalja je njegov izkupiček na 3 pomembnejših prvenstvih, ki so se v drugi polovici avgusta odvijala v St. Johanu na Tirolskem. Ja, to mi je bil kar eden glavnih ciljev sezone. To je mednarodno tekmovanje masterjev, amaterjev svetovne masters organizacije iz St. Johana. Pridejo v bistvu evropski kolesarji, ameriški, tudi avstralski in še nekateri. 4 dni se dogaja, 6 dirk je skupaj, vozil sem 5 dirk. V glavnem sem kar dosegel tisto, kar sem si zadal. Mogoče kakšna stvar pa še za drugo leto ostala. Med drugim je že 4. postal svetovni prvak na cestni dirki z vintage kolesarsko opremo. Ja, to pomeni kolo, oprema, oblačila, pač tudi ta zaščitna čelada iz časov pred tako nekje 30-40 let. In ravno takrat sem jaz še zelo aktivno dirkal. In meni to zelo tako pomeni, en spomin na stare čase. V bistvu tudi dirkanje je nekako podobno tistem, ki smo ga takrat, ki je bilo malo drugačno vseeno, čeprav ni tako zelo veliko sprememb, ampak tudi tam srečam te v bistvu bivše svoje nekatere, ki smo takrat tekmovali, tudi te, ki so tekmovali v bistvu takrat v teh profesionalnih ekipah, in mi je res vzdušje enkratno, organizacija super, res. V bližnji prihodnosti ga čaka še kakšna tekma na slovenskih tleh, medtem ko se letošnjega svetovnega prvenstva kategoriji Master oziroma Grand Fondo svetovnega prvenstva v organizaciji Mednarodne kolesarske zveze UCI, ki bo sicer potekalo v italijanskem Trentu sredi septembra, ne bo udeležil. Tole UCI svetovno prvenstvo Grand Fond World Championship je letos ponovno, tako kot lansko leto, izrazito gorsko in to pač meni res ne ustreza. To je res za tiste specialiste, za te gorske tekme, in sem se odločil, da ga pač letos se ne bom udeležil. Načrtuje pa nastop na prvem svetovnem prvenstvu v gravel kolesarstvu. To je zelo taka, zelo zanimiva zadeva, malo več veselja, malo več vožnje v naravi po makadamskih poteh, in v Vicenci bo letos oktobra to prvo svetovno prvenstvo. Čaka nas kar dosti zahtevna proga, 140 km, večina makadam, in mislim, da se bom tega udeležil, da se imam še čas kar dosti dobro pripraviti, in to je to. Dvakrat je pokala pločevina v prometnih nesrečah, enkrat na ladji in drugič v Goričanah. Vsi udeleženci nesreč so imeli srečo, da so policisti presodili, da okoliščine dopuščajo odstop od ogleda, in niso spisali nobene globe. Policijsko postajo Medvode sta v preteklem tednu obiskali 2 občanki s podobnimi težavami. Prva je naznanila kaznivo dejanje, napad na informacijski sistem, policisti pa o dejanju in kasnejši protipravni odtujitvi denarja zbirajo obvestila. Druga občanka pa je neznancu s pomočjo spletne prevare omogočila dostop do spletnega bančništva, tako da je neznanec uspel opraviti nekaj spletnih nakupov in pridobiti protipravno premoženjsko korist. V Zgornjih Pirničah lastnica 2 psov ni poskrbela za ustrezno zavarovanje nevarnih živali, ki sta spuščeni ogrožali občane. Lastnici so policisti na kraju dogodka izrekli globo. Pri kontroli prometa na Zgornji Senici pa so ustavili pijanega voznika motornega vozila. Odvzeli so mu vozniško dovoljenje.
Dnevi so se že kar konkretno skrajšali, zato tokrat posebno opozorilo, da bodite previdni, saj ob mraku tatovi hitreje opazijo, kdo je že doma in koga še ni. Pazite na svoje premoženje in ga hranite na mestu, kjer ga morebitni zlikovci ne bodo takoj našli. Kot ste danes slišali, pa se kazniva dejanja selijo v spletni kriminal. Zavedajte se, da lahko hitro postanete žrtev prevare, zato poskrbite za spletno varnost, ko kupujete, pa to storite le prek zanesljivih in preverjenih načinov in zanesljivih spletnih strani. Akcije policistov, ki so del ljubljanske policijske uprave, pa lahko sproti spremljate tudi prek njihove Facebook strani. V tem tednu so bila razpisana opravila za lokalne volitve in seveda vabljeni, da se aktivirate, predvsem tisti, ki si želite biti bolj aktivni v lokalni politiki, bodisi kot svetniki, člani krajevnih in vaških skupnosti ali pa kot župan ali županja naše občine. Rok za oddajo kandidatur je 20. oktober, do vseh informacij, obrazcev in postopkov pa lahko dostopate tudi prek povezave na spletni strani občine Medvode. Mi se pa spet vidimo in slišimo čez teden dni. Nasvidenje.